Dame in gospodje, pozdravljeni, ura je točno 21, začenja se druga ura našega silvesterskega programa na Radio City. Mi smo pri Bolfenku doma na Pohorju, po zapletih zunaj smo zdaj le prišli v samo domovanje, moram reči, res urejeno, vidi se ženska roka. Pa kam spet z vodom, no pa kaj si bolan ti, kam? Pa radio, moram povedati. Pa tak bi samo enega naredili, polnoči pa bi ti zlapo nazaj, kaj je bilo pa gotovo, vgasni dol. Kaj si f***an, ali kaj si pa ne možeš vse skozi ponavljati? Ja pa moram malo povedati. To se kaj poslušajo, so nori vsi, ali kaj, kaj, pa so pa slušali prej, ali kaj boš zdaj naredil ti? Ja ne vem, če so. Kaj, če kdo na ovo zdaj vse, te pa naredil polnoči, ura je polnoč, zgodilo se to pa dio, pa s***an, te nam vidim, kaj bi si dobro, kaj? Pa kaj si Kitajci? Se bom potrudil. Ne, aj, to te mi vodi, ker me živčnega delaš, nem še enkrat nazaj poslušal, kaj se meni zgodilo, pa zavito v celofan tvoje zrani, kot da si butl. Kaj si pisatla, kaj si? Ne. Zgodilo se, kaj se gremo dalje. Gremo dalje, tako ja, o, vidim, gospa Nada pa je začela gor nositi na mizo, vidim, da je prinesla francosko, biftek je, salame narezane, penino tudi, ja, ja, to se pa vidi, da je kaj? Pripravljeno. Samo malo, stop, kaj s tabo? Ja, za večerjo nosim. 9 ura, kaj si bolan ti, 9 ura, kam bolj se bom pazijali, 15 tu, kaj? Kaj nosiš vse gor? Ja, se imam še, imam 3 kile francoske solate, pa še eno penino. Ja, pa kaj, prazniki so dugi, kaj? Jutri pa bo konec sveta, ali kaj mi že, kaj bo zdaj kar nafilala ob 9, pol pa gotovo jem pa crkno dlakote, ali kaj? Ja, Bolfi, se pa te veš, kak je, tukaj danes poješ, pol se moraš pa malo spucat, ne? Kdo se je opucal? Kaj sem pucal? Kaj si ti ne za sebe malo brigala? Kaj si smel, kdo se je opucal? Kaj si jaz svijal, što ti mene pucala? Ja, ti za sebe, vem, vse sem polnoleten. Kaj imaš ti 36 številko? Ti se puči. Se pa veš, kak te grahec napihne. Lani sem ga vozila na urgenco. Kaj ne povete, Nada, in kaj je bilo? Napihen je bil, pa so ga ankliftali tam. Kaj so ga? Ja, doktor je od zadaj stal, ne, pa mu je zrak vun spuščal, en toti tehnik, pa mu je po trebušku skakal gor, da ga je spuclo. A kaj boš lapala, kdo je imel, jaz sem bil, pa nisem nič napihnil. Problem je smel, ko je bil virus, kaj bi rad ti kaj sprašuješ, kaj rineš, njo? Kaj je ona pametna, zdaj kaj je pametna? Ko stročni fižol žere, pa je meče po stena, kot da imamo 8 kil. Naj se za sebe briga, kaj ti sprašuješ, kaj je on kliftat? Problem je smel, kaj zdaj, kaj tebi to zanimivo, kaj zdaj morajo pa vsi vejo, da meni napi, okej? Kava mater, obava, f***no. Pa Bolfi, Silvestro, ve, kaj si taki? Dobre, Nada, nehaj ti, jaz sem ti lepo rekel. Če pride k nama, imam jaz glavno besedo, kaj za ti nekaj, daj gor, kaj misliš, pa gotovo, kaj je to? Kaj je to? Televizija, kaj? Dobre, pa kaj misliš, da sem jaz bebec? Kaj misliš, da sem jaz bebec? Televizijo sem jaz že prej imel prej, da si ti prišla, kaj je to program? Ja, HTV. Kaj HTV? Daj na Slovenijo. Ne, če pa ima tu boljši program, pa muzika taka fina. Tam na našem kanalu je kot da je komemoracija. Daj na Slovenijo, sem ti rekel, kaj smo Sloveni... Kaj si ti Hrvat? Kaj si ti Hrvata gledaš hrvaški? Ja ne, čisto. Kaj čisto? Ja, moja prababica je bila iz Zagreba. Kaj si rekla? No, mislim, malo sem se zlagala. Ščakovca je bila. V Zagrebu pa je pol živela. Čakaj malo, kaj ti si Hrvat? Ja ne, čisto, pravim. Vun gremo, vun Hrvator. Pa ne bo, kaj s tabo ti, kaj sem jaz tebe, kaj ti tudi vun, ti isto Hrvatka, tako znaš. Nisi jaz Hrvat. Vun oba, vun, sem rekao. No, daj se pomirit, Bolfenk, torej... Kaj ti si zmešana, kaj imaš Hrvata? Se slišimo, zdaj bomo malo prekinili, se slišimo ponovno. Bolfenk, da čez par minut. Hrvat je Hrvat. Ja, lepo pozdravljeni še enkrat več iz Pohorja, silvesterski program je pri Bolfenku, doma smo, ko ste slišali, gospa Nada je že dala na mizo in... Kaj sprejaš? Ja, zdaj naprej sem pošpricala malo, ker zdaj bo gospod uvod poveda, boš pa ti znorel, te pa ko znoriš, začneš nekontrolirano, pač, spuščat pline. Pa dobro, pa kaj si ti zmešana, kaj sem jaz zlati deli šest, da me šprica s tu p***ti matera, kdo je prdel? Kdo je živčen? Kaj boš ne hotel vode govorit? Ne smeš o vodo govorit, moj bajti. Pa zakaj? Pa ne smeš, majmon. Kaj se režiš, p***a materna oba? Da se sprej. Daj, enkrat će špricni, pa zaklav, obam zaklav, enkrat će špricni, ti nehaj u vode govori, ti pa nehaj špricat, budalo. Pa kaj sam ja s najvećimi budalami za novo leto? Zvonec je, Bolfe. Kaj zvonec, kaj miš, da sem gluh? Kaj sem jaz gluh? Ne, lepi zvonec, maš, ja. Kaj sem te vprašal, kaj? Moje lepi, nič ni lepi. Koga si povabila? Nobenega! Če enkrat te vprašam, koga si Hrvat povabo? Pa nisem Hrvat! Če si rekla si Hrvat, koga si povabila? Nobenega, tako veš, da če si mi naročil, da se moram lagati, da greva na mali Lošin. Zakaj na Lošin, kaj njemo mi Porto Roža? Ja, meni si naročil, ne rečem hvar, da ne bo kjeri zadi prišel. Pa kaj bom na hvar hodil decembra, kaj si reči, sem tu ja, doma. Ja, pa ti si rekel! Pa nič, jaz nič rekel. Koga si povabila, te vprašam zadnjič, da ne hodim brez veze k vratom. Da ne bo za nekdo z rožami pa z darilom, kem zaklal vse. Ja, povabila nisem nobenega.
pa tak sem žalostna, ker sem se mogla lagati, pa tak sem upala, da bo sestra prišla z možem pa z dvema otrokoma iz Švedske. A na Švedskem je celo? Ja, Jönsen se piše. Pa koga to zanima, Jönsen, Jönsen? Kaj, te, kaj je to važno? Na Švedskem svoja dio serbo zdravo, fertik. Ja, Jönsen se piše, samo... Pa kaj po... Ni važno, ti pravim, na Švedskem so pa gotovo. Ja, to je pa zanimiva. Gunnar Jönsen je moj svak, mož od sestre. V Volvo tu dela v razvojnem oddelku riše avte. A kaj dela v razvoju? Kaj te ti verjameš? Kaj te ti verjameš? To isto kot da grem jaz na Švedsko, ko me ne poznajo, pa rečem, da sem 6 let pri Abi pel p***o. Pa to se vsi lažejo, kaj v razvojnem oddelku? Kurir je se na vsaki sliki z ledratno aktovko, kaj te govoriš? Ja, ker ima na črte not. Ja, ti veš, da ima na črte not. Pa to je dva butla, mala po njem, blontna. To crkneš, to kozlaš, ko pridejo. Enkrat so bili vam sekat zadostni. Kaj sta butla, kaj govoriš, veš kak sta luškana? Olaf pa Sigurd. Po ateju sta lušna, no pa po sestri tudi malo pri očeh. Moja sestra pa drugače je Franja. Samo malo dvajo Freja kličeta po nordijski boginji ljubezni. A, lepo je. Kaj lepo, k***. Si zok gleda, zato pa jo tako kličejo, ker ga nažgala gori pa kurička čist mešala, tak je bilo. Pa dobro, pa kaj govoriš, a moj sestri? Kaj te govorim, če so zmešani, lani so bili tu, 3 dni, meni se skoro zmešalo, jaz sem si po noči ob 3 dal uro, sem se šel tuširat. Kak sem se normalni uri šel tuširat, mi je nekdo nagi not prišel. To so f***keni, sreo, kam siliš ti, kam siliš? En mali, drugi mali, pol njihov foter, zgledatno akto, kako hodi, to ti, razumeš? Na koncu pa še priča, to je njena sehra, sekat od gliko sem se frotiral, kaj te zbrišem, kaj boš ti brisala, kaj? Je rekla, no vse pa smo zdaj familija, kaj pomeni, da si mi je zdaj naš gemal, kaj, tu, vun sem rekel, vun, nem cele familije žgal, vse sem to zastojn delam, ne odbim plačano, gamat, fornamana. Pa to ti bolfi ne razumeš, to je vzgoja tam na, v Skandinaviji imajo tako, oni po hiši nagi hodijo. Kaj pa te jaz ne razumem, zdaj sem pa jaz tera, kaj najboljše od tega Gunnara jaz vtiča, gledam en teden tukaj prijel, kaj, to je Švedsko, to je zakon. A jaz bi te samo spomnil bolfing zvonilo je pri vrati. Kaj te tebe boli kisi ti, kaj smo pri tebi doma, pred meni, ne zveli koliko če. Če ni povabila, ni povabila, daj mi mir. Morfi, zvonec! Kaj sem gluh, jaz čujem zvonec, zdaj, če je nekdo tebe zaklal te, pa tebe tudi. Ne spominjaš. Vreda je, Bolfeng. Torej, se slišimo ponovno čez par minut iz Bolfenkovega domovanja. Dame in gospodje, lepo pozdravljeni ponovno iz Pohorja v živo pri Bolfenku doma smo na to Silvestrovo in izvedeli smo, da je od gospe Nade, to je Bolfenkova partnerka, sestra doma na Švedskem, kjer ima vzorno družino. Bolfenk je seveda kot vedno malo preveč skipljiv, predvsem pa nas zanima, kdo je že ves čas pri vratih in zvoni. Kaj je? Kaj je, sem nervozen, čist mir sem, kaj je? Kaj je? Nič, pardon, jaz sem bila. Pa dobro, pa kaj si zmešan, ali pa kaj boš zdaj tu pred tujimi ljudmi, pred povabljenci še, kaj se nam pa sedaj jaz ne moram, kaj te žereš mrliče ti, ali kaj, kaj žereš ti, ko greš na trg, kaj si mrliča žerla, kaj si bliv na pogrebnem bla, budalo, kak smrdi, tu je p***, pa kaj si ti normal? Zvoni nekdo. Kaj si p***, zdaj čujem, pa nisem gluh, ti pravim, nisem invalid, grem zdaj pogledat. No, prosim, jaz grem s tabo. Ne hodi nič mano. Za tabo bom, ja, veš, tak da. Aha, zdaj sva pa zunaj in aha, tam vidim enega gospoda. Halo, kaj je s tabo? Kaj mi v trgu vse skup dol, kaj je s tabo? Servus, čuj, pardon, mali je zvonil, veš, sin moj. A kaj mali trotl, enkrat pozvoniš, či ni, ni? Kaj zdaj, kaj petkrat zvoniš? A dobro, sad smo rekel, ne, samo pa če stisno, kaj te zdaj? Pa čuli smo, da nekdo not, ne? Pa to je privat, majta, kaj si čul, kaj te ima zazvoniti, če otpre, otpre, kdo? Pa tu sva prišla, gori vidim neke bakle, gorijo, pa neke palčke, to smisla neki muzeji na prostor. Privat je, ti pravim, privat, kaj si nor, privat je tu. Kaj imate party, vi kaki tu, kaj? Čuje, stari, glej, ker doli v areni praznujemo, ne, z babami, pa froce imamo zraven, pa polo venih enih, ko se to poleže, babe, froce, da domu spakirajo, veš, pa da malo vletimo, mi ja malo s kolegom not, ne. Kaj? Kam boš letel, kam boš, kaj ne razumem? S kolegom, razumeš, da malo vletimo not na parti. Malo, da se vtrgamo, ne, se pa razumeš, je kaj mesa not, mislim. Kaj si bolan, ti bifte, pa francoska, samo ti v areni doli žere, kaj bi zdaj, kam boš ti vletel noter? Pa ne za jes, pa ne za jes, stari se pa veš, kaj ti pravi. Meso, da se vtrgamo, malo se pa da razumeš. Pa kam se ti vtrgamo, kaj si Kitajc, ko te vtrgo dol do arene, boš videl ti, ko se ti zakadim. Kaj ti si kao neki frajer, kaj si ti frajer, kaj ti sploh ne poslušaš, kaj si frajer ti? Čuj, glej, stari, ne da bi se zahvalo, samo sem frajer, ne. Pa mimo grede, ful dober kostim, ne. Ala ti vera za kostim, taki hairy look, pa kepa v hlačah, ne, mislim, like it. Kaj pravi?
On je uporabil pač te malo bolj moderne besede, da si kosmat, pa da imaš kepo, pa da mu si mu všeč, v bistvu, da imaš dobro si oblečen. Kaj kepo? Da si si not zatlačil, malo z okne, ali kaj? A, pa da sem si gor dlake dal, da bolj tako. Ja. Veš, kaj ti mi jaz rekel tebi, kepa? 5 minut imaš cajta, da s***** dol vareno, pa te najvim, ker te na 2,5 vseko in to s kepo, ti jasno to. Tu je privat majta, peč bek, ti pa tvoj debilni sin, njem, kaj meni, več tu, kak jim ozaj na prostem? Stari, gled, stari, ne se razboja, veš kako robo pa imam. Veš kako robo imam, stari, ne bo ti žal, gled, zadnji smo kroge naredili, ne. Pol kroga sem samo srkno, ne. Hollywood, stari, Hollywood, jaz nekako Tom Jones pel 3 ure, prijem, polsa ne. Ne boš hodil, beži bek, ne boš hodil. Ja, ne boš hodil, dajte, beži no, bek, ne res, dela. Te privat, bolfen. Rokleta gama, čuješ, doli si vareni, si si ja, plačal. Hvala lepa, torej, dragi dame in gospodje, gremo zdaj z bolfenkom nazaj noter. Sovske, imaš kaj meca, ja. Če to, zdaj ne boljš on s pujecem, prijem zgam pa hrano, kaj tako je do gor? Beli, daj, bolfen, daj se pomiri, no pusti ga, sve si mu povedal. Vse si mu povedal, ja, hvala lepa, da vse slišimo čez par minut, pa ravno z Pohorja. Kaj gremo not zdaj? Ja, not gremo, kaj bomo? Ja, dobro. Bolfeng zaklenjeno, je? Ha, materno, no.